Že gradnja utrdbe Herman je bila zahtevna, saj je bilo potrebno v skalo in prepadna pobočja nad reko Koritnico usekati skoraj 1300 metrov ceste, 113 metrov dolg predor in premagati dobrih 100 metrov višinske razlike. Tudi za današnje čase bi to bil pravi gradbeni podvig. Pot do utrdbe je atraktivna. Iz Trnjave Kluže potrebujemo slabe pol ure hoje, po daljši poti iz Bovca pa dobri 2 uri. Po poti smo hodili zelo po gozdu. Nekaj je bilo tudi strmine, imeli smo čudovit razgled na Bovec in okolico. Potem smo prišli pa do neke točke, ko smo se samo še spuščali do Trnjave. Pri tej Trnjavi je veliko zanimivih stvari, ker je zgrajena na poseben način. Kakor smo tudi videli, ima granitne kocke okrog lin za topove. Vendar granita na Bovškem ni. Odkje torej granit? V knjigah piše iz Južne Tirolske. Kot je on omenil, prej je omenil torej, transport do Trbiža in potem z volovsko ali konjsko pregovor do Trnjave. Leta 1900 dograjeno utrdbo so poimenovali Fort Herman, po legendarnem stotniku Johanu Hermanu von Hermannsdorfu, ki je leta 1809 kot poveljnik utrdbe na predelu padel v boju s Francozi. Izbrana lega za utrdbo je z nekdanjega vojaškega stališča bila odlična, saj bi omogočala topniško obstreljevanje celotne Bovške kotline. V tej Trnjavi so postavili pa topove, ki bi lahko ustavili Italijane že dosti pred Bovcem. To se pravi, nekje v knjigah piše, domet topov je bil nekje do Gluna, to je potok med Žago in Bovcem, se pravi dobrih 6 km tu je bil domet topov. Vendar pa iz utrdbe ni bil izstreljen niti en naboj, saj so Italijani zanjo vedeli in so jo še pred začetkom bojev na Bovškem junija leta 1915 porušili. Na Trnjavo so streljali iz Sele Neveje, to se pravi, danes bi rekli Nevejsko sedlo oziroma Bržlebeh se reče po slovensko recimo. Tam so imeli topove, kaliber 305 mm, vendar Trnjava ni bila v vidnem polju tedanjih italijanskih topničarjev. To se pravi, imeli so karto, imeli so izračun in so potem streljali, ne? Mimo Kanina čez Rombon. In zadeti Trnjavo v takem položaju je bila prava umetnost. To dejstvo samo po sebi pripoveduje o tem, da to je ena velika posebnost našega območja, ki je bila do zdaj mogoče premalo izkoriščena. Trnjave so mogočni objekti, prave vojaške arhitekture, ki imajo vsaka izmed njih za sabo eno zelo zanimivo zgodovinsko zgodbo. Tule je poleti ogromno turistov in zgodovinski turizem po moje postaja zdaj, bom rekel, nekje, ne bom rekel primerljiv raft turizmu, ampak recimo vsaj delček tega. Če si na utrdbi Hermana lahko le zamišljamo tiste čase izpred 100 let, pa si vtis ob povratku lahko dopolnimo z ogledom Trnjave Kluže, kjer ravno dokončujejo novo muzejsko postavitev s pisarno avstro-ogrskega oficirja, opremo bosanskega vojaka in italijanskega alpina, maketo tovorne žičnice na Rombon in še česa.